MAUI 5 LD Systems. PA sistem z zelo dobrim zvokom in kvaliteto izdelave. Ima dobrih 10 kil, kar ga naredi res lahko prenosljivega. Tudi sestav se v samo parih sekundah, kot ste prej lahko videli. Na njega se lahko povežejo različne stvari. Telefon ali računalnik s 3,5 mm banancov, Hi-Z input za kitaro ter jack XLR vhod za mikrofon, na zadnji strani pa imamo stereo line vhod za klaviature in DJ ali PA mešalko. Lahko porabimo aktivno mešalko kot stereo sistem. Ne smemo pozabiti na Bluetooth povezavo, katera se poveže z vašo napravo samo v sekundi. Reguliramo lahko glasnost basov, glede na prostor pa lahko prilagajamo visoke tone. Lasten gumb za glasnost ima tudi vhod za slušalke ter vhod za mikrofon. Po zaslugi tehnologije v izdelavi zvočnikih, MAUI 5 oddaja zvok pod kotom 120 stopinj, zaradi tega lahko zaobjame celotno sobo. Pomemben je tudi podatek o preprečevanju mikrofonije. Te praktično ni, tudi če imamo mikrofon čisto blizu. Primeren je za akustične koncerte, pevce, manjše zabave ali poslovne sestanke, tam do 100 ljudi za govor. Primerni tudi za DJ-ja, za kakšne manjše klube, ampak v stereo konfiguraciji. Imamo tudi baterijsko prenosno verzijo, MAUI 5 Go. Primerna je za piknike, ulične glasbenike, poroke na prostem ali zunanje zabave. Ima litijonsko baterijo, katera zdrži do 20 ur. Imate tudi možnost dokupa distančnika, kateri služi kot baterija. Tako MAUI 5 kot MAUI 5 Go sta na voljo v beli barvi. Zdaj, če vas zanima več in vam je bil ta produkt všeč, nas lahko obiščete na www.musicmax.si.